Pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz vam bom danes predstavila delo, ki ga skupaj z doktorico Vampel Sukadolnik in doktorico Veselič opravljamo na projektu Pagode Europeana China. Spekter naših aktivnosti je širok, časovna omejitev pa tudi danes obstaja in zato se bom osredotočila predvsem na en del, in sicer ta, ki sumira ostale, hkrati pa vam bo najbolj plastično prikazal vlogo metapodatkov pri reprezentaciji kulturne dediščine oziroma bolje digitalizirane kulturne dediščine na spletu. Pravzaprav vam bom pokazala postopek, kako smo podatke, ki jih prikazujemo na spletni strani vas, oblikovale na tak način in pripravile na tak način, da smo jih lahko uvozile tudi na evropsko digitalno knjižnico Europeano. In da se tam pravilno in dosledno prikazujejo. Za začetek bi želela, da si zamislite ogromno knjižnico. Če se zgledujemo po Europeani, takšno 60 milijoni predmetov. In kaj pa, če v tej knjižnici ni označb na policah? Knjige imajo prazne platnice, brez vsake reference, o avtorju, vsebini, kontekstu. Tako bi namreč za brskalnik, bodi si po spletu ali pa samo po zaključeni posamezni zbirki, izgledalo iskanje brez metapodatkov, povezanih s spletnim materialom, kot so slike, videi, spletne strani in podatkovne baze. Brskalnik namreč le stežka ugane, kaj digitalni materiali pomenijo. Ne znajo avtomatsko prepoznati barvnih kodiranj, interpretirati distinkcije med imenom osebe in imenom kraja, ali pa prepoznati recimo umetniški slog, material. No, zato se je že v 90-ih letih začel razvijati sistem metapodatkov, torej informacij o informacijah. In ta v računalniški jezik vključi ključne besede in pa tudi sistematizirane označbe o tem, kaj ta informacija je. S tem pa naredimo predmete strojno berljive. No, metapodatki za digitalne objekte seveda niso nujni in iskalniki, kot je Google, so sposobni interpretirati marsikaj. A v primeru digitalizacije kulturne dediščine in spletne reprezentacije kulturne dediščine, kot so predmeti iz zbirk vas, je nalaganje materiala brez opremljanja z metapodatki de facto zelo podobno dodajanju knjig v našo belo knjižnico. Predmeti tam bodo, ampak preden jih bo nekdo našel, bo mogel pregledati nezavidljivo količino materiala. In tu pa vstopa projekt Pagode. Ta namreč naslavlja boljšo uporabniško izkušnjo pri iskanju kitajske in pa s kitajsko povezane kulturne dediščine na Europeani. To pa vse z uporabo metapodatkov. V njegovem okviru smo za potrebe projekta najprej definirale to kulturno dediščino v Evropi. Nato smo oblikovale tako imenovano semantično mrežo za predmete, ki so že objavljeni na Europeani. Ta semantična mreža je vključevala tako ključne besede kot URL naslove, ki smo jih potem označili na posamezne predmete. No, zdaj pa v Europeano vključujemo še predmete iz zbirk vas. In vsi predmeti, ki bodo znotraj tega projekta označeni z metapodatki, naj si bodi to strojno ali pa ročno preko tako imenovanih crowdsourcing kampanj, bodo pa oblikovali novo 13. zbirko na Europeani.
In kar se tiče konkretno projekta VAS, pripravljamo shemo s 70 različnimi metapodatki za 896 predmetov iz kužkove zbirke v Slovenskem etnografskem muzeju. Podatki, ki jih pripravljamo v to veliko shemo, so v prvi vrsti odvisni od tipov predmetov. Zdaj konkretno pri nas govorimo o tiskanih in fotoalbumih, fotografijah, kovancih in pa akvarelih. Oziroma bolje rečeno, ne konkretno o teh predmetih, ampak govorimo o njihovih digitalnih oblikah ali surogatih. In te so povezani s podatki v obliki ključnih besed, ki opisujejo na primer geografsko lokacijo, datacijo, tehniko, lahko tudi kontekst, dodajamo lahko besede, kot so nacionalizem, migracije in tako naprej. Vključeni so tudi podatki o razmerjih med posameznimi predmeti. Recimo album, skuškov album iz Pekinga, vsi predmeti v njem imajo tudi podatek, kateri v zaporedju so, kateri predmet je naslednji v vrsti, pa tudi del katerega skupnega predmeta so. Nekaj je tudi administrativnih podatkov, recimo izpostavila bi tega o licenci, o načinu uporabe in deljenju. Ta mora biti taka, da omogoča uporabo tretjim osebam. S tem pa zagotovimo v bistvu odprtost podatkov. Poleg ključnih besed smo v bistvu dodale tudi tako imenovane identifikatorje in URL povezave. Na ta način tudi podatke povežemo ne samo znotraj zbirke, ampak tudi s podatki izven naše zbirke. In kaj v bistvu pomeni povezanost teh podatkov, vam bom poskusila prikazati s kratkim filmčkom v ozadju. In sicer na desni vidite tako imeno, v bistvu vam bom prikazala tezavre oziroma digitalne ontologije. Med drugim te ontologije, kaj pravzaprav so? Digitalne ontologije in tezavri vsebujejo besedišča strokovnih slovarjev, kjer so podatki, in to boste videli tudi v že z vizualnega vidika, boste videli v samem izgledu spletnih strani. Se pravi, gledamo Goethejev tezaver arhitekture in umetnosti, na desni njegovo tajvansko različico, in kot vidite, so v bistvu ti pomeni podatki povezani v mrežo klasifikacijskih in jezikovnih razmerij. Poleg tega tezavra smo uporabili tudi slovensko bibliografijo, Wikidata, ki jo vidite v ozadju, potem razne identifikatorje za geolokacije in tako naprej. No, s tem smo v bistvu zagotovili, da je naše podatke moč najti tudi v drugih jezikih in preko drugih ključnih besed, ki jih te tezavre vsebujejo. S tem smo povečali povezanost podatkov in možnost, da se predmeti pojavijo med zelo različnimi zadetki iskanja, pa tudi v drugih vsebinah, kot jih vidimo galerije in blogi. In zdaj konkretno recimo na primeru podatka Marije Skušek. S tem podatkom bo povezanih prav vseh 896 predmetov. In v ozadju vidimo, kako smo ga tehnično dodajale ta podatek na predmet. Dodale smo ga v dveh jezikih, dodale smo identifikatorje iz Wikipedije ter slovenske bibliografije in tako si obetamo dvoje. Predmete, povezane z Marijo Skušek, bo moč najti, če v brskalnik uporabniku ali pa uporabnica vpiše njeno ime v slovenskem ali pa japonskem, slovenski ali japonski obliki. Hkrati pa lahko najde tudi to nekdo, ki v brskalniku piše kraj njene smrti ali pa njenega rojstva, recimo recimo Gifu ali Ljubljana. In to kljub temu, da te dveh podatkov v naši shemi ni. Povezala sta se namreč iz Wikidate.
Za vas je bil potem še zadnji korak in to je v bistvu to, to je v bistvu ta trenutek, ko poskrbiš, da se potem tvoji podatki pravilno in konsistentno prikažejo na spletni strani Europeane. Hkrati pa tudi zagotoviš to, da tudi druge institucije, ki dostopajo do teh tvojih podatkov, jih znajo pravilno interpretirati. In v bistvu temu koraku se reče mapiranje in to pomeni, da podatke povežeš z standardi za metapodatke. Ti namreč zagotovijo, da se tako Europeanin kot vazin spletni portal razumeta o tem, kaj je na primer podatek o materialu, kaj je podatek o licenci, kaj je podatek o časovnem razponu in tako naprej. Z uporabo standardov v brskalniku damo informacije o tem, kaj podatek pove, in šele v tem momentu govorimo o strojno berljivem podatku. In šele te označene, povezane in odprte podatke lahko brskalnik potem tudi identificira kot relevantne. Zdaj v ozadju že vidite moje testiranje, kako se bodo podatki za kovanec v obliki lopate prikazovali na Europeani. Jaz pa lahko povem, da je v bistvu prednosti za to, da so naši podatki dostopni na Europeani, seveda več. Eden izmed glavnih je dostop do večje in mednarodne publike. Na mesečni ravni konec koncev Europeanov obišče do 500 000 unikatnih obiskovalcev. Poleg tega so podatki zbrani tekom projekta vključeni v ogromen agregator, kamor svoje podatke steka več kot 4000 evropskih ustanov za varstvo kulturne dediščine. To pa izdatno poveča uspešnost njihovega bogatenja. In prav tako naši predmeti so pa lahko vključeni tudi v mednarodne raziskave v drugih institucij. In še posebej so z podatke povezane s predmeti kulturne dediščine zanimivi projekti, ki v bistvu oblikujejo različne tehnične aplikacije metapodatkov, kot sta te dva, ki jih vidimo na, te dva slovenska primera, ki jih vidimo na zaslonu. To je tako, da govorimo o zemljevidih z geolokacijami do tematskih galerij in interaktivnih predstavitev. Skratka, za metapodatke res velja pravilo more is more ali več je več. In kot bi temu rekli na Europeani, več daš, več prejmeš nazaj, oziroma če mene vprašate, kot se pogovarjajo za zaprtimi vrati. In če smem zdaj, glede na to, da sem zadnja, še v dveh stavkih se referirati na delni naslov simpozija, se pravi na usodo kulturnih dediščin. Močno se zdi, da bodo kulturne dediščine v obliki digitalnih objektov še naprej romale na splet. Da pa bodo bolj da se bodo lahko bolje vključile vse bolj inteligentno prepleteno mrežo smislov, referenc in grupacij, da bodo postale bolj dostopne in celo odzivne, še več, da bodo tudi del ključne infrastrukture in pa materije za računalniško učenje in grajenje umetne inteligence, bo pa predvsem potrebno veliko dela nas ljudi in na medčloveški ravni. Hvala.